Trištiza. Pozdravljeni nazaj na mojem kanalu! Pozdravljeni nazaj na mojem kanalu. Brskate kdaj, tak po spletu, malo po YouTubu, pa naletite na ene hudo glupe in nesmiselne videospote. To se je meni zdaj zgodilo. Mi en prijatelj pošle en videospot, on totalno smešen, totalno glup. In vete, vi ko gledate en video, ti pol priporočajo še druge videe, ki so vse približno podobni. In valjda, če je glupi video, bo priporočali še bolj glupe videe. In jaz to malo gledam, katastrofa. In danes sem se odločil, da vam malo pokažem, katere videe sem gledal, kar dosti jih je bilo, ampak sem tak na hitrico jih par zbral. Mogoče boste katere poznali, ampak dvomim, ker eni so res malo, oziroma kar hudo čudni. Danes vam seveda, poleg sebe, mojega sodelavca Oskara, ki valjda ni človeka spet zaspal poleg. Tukaj imamo Fridico, priv kader Frida. Tu imamo Fridico, valjda najlepša lepotica, malo je sam, zato hrbet kaže. Ne, no, pogledajte, ja. Ne? Vam povem po resnici, čez 5 minut bota obava tu spala. Ampak začnimo z videom, dokaj se še budna, oziroma vse Fridica. Prvi taki glupi video, ko sem ga videl že pred časom, je seveda pesem Šok od Damjana Murkota. Ampak to pesem vsi poznamo, ta si jo na hitreco malo poglejmo. Spodi pa šok. Če se saj to ni res, saj pod krilom skriva ona penis, večjega kot moj prijatelj Denis. To pesem smo že vsi poznali, vsi znamo besedilo na njo, vse jaz, ker pač mi je svetovna pesem, ampak dobro. Zdaj pa začnemo z res groznimi pesmi, ker ta pesem je bila zelo odlična proti vsem tem, kaj vam bom zdaj pokazal. Ta prvi, ko je na naši listi, je Ekrem Jevrić, gospoda. Naslov pesmi je Kuča Poso, 9 let je stara, ima pa 15 milijonov ogledov. In boste mi vi povedali, kak ima to 15 milijonov ogledov. Jaz sem dal slušalko noter. Da vam povem samo na hitrco, da ta pesem nima totalnega smisla in je čisto ven z ritma, boste sami slišali. Evo. Da povem, ta pesem je posneta v New Yorku. Evo živim v New Yorku gradu, živim, radim, a i samo radim. Kuća, poso, poso, kuća, kuća, poso, poso, kuća, eto šta znam, ništa ne znam. Da povijem samo o čem se pesem grem, kot vidite, ja posjeta v New Yorku in on govori, kak gre on domov, gre delat, gre spet domov, gre delat, gre domov, gre delat in to samo ponavlja. Ampak če dobro poslušate, nima totalnega ritma, ono, nima ritma, prisežem, to poslušajte. Kuća, poso, poso, kuća, kuća, poso, poso, kuća, eto šta znam. Gospod se valjda po New Yorku vozi z najboljšim, najjačim avtom, kaj je bil takrat, ne, pred 9 leti. Dete zritam tak brez avancije, zobe. Znam. Rolex mislim, da ima. Pač se tako dobe si nazivalo kot Rolex, ampak to bolj se ne fejk. Ali pa ne, dete dela v New Yorku, tak si je vozil, te veš, da je dobro služil, ne. Ampak pesem, malo boljša je od Tršanove, malo boljša. Ampak sta tu nekaj isto. Tršan ima še vedno najboljšo frizuro, ne, ampak dobro. Torej ima vse, ima denar, ima dober avto, vozi taksi, živi v New Yorku. Na koncu si je deče babo našel le to, ko razlaga. Malo je zmedena, ampak... A si misli, kaj... What are you filming here? Gle, smij se, nasilo se smiji, ono tam šlata, po rami. O, zdaj je hotel objet. To je tak res katastrofalna pesem. Na koncu je vala svoje gangstere še povabo, pač enega gangstera, ko ima, je rekel, prij v moj video, tu kuča, poso, mi ja pojama, veš kaj mislim, zadnji ima dober razgled na New York, ne, tu sem nas drugače bil, nisem posnel tako dobrega video spota, čeprav bi lahko, ne liži tega, Frida! Ona mi kauč liže! In potem je to vse flekasto. Če mi lahko Nina v komentarju razloži, kak ima ta pesem 15 milijonov 300 tisoč ogledov, tako na hitrico, če mi lahko samo razložite. Upam, da še imamo vsi babice, ker naslednja pesem bo o njih, kak je babica zobe izgubila. Naslov pa je Naša babica zobe izgubila od skupine Klapovuhi. Ima 3 milijone ogledov,
Mogoče ste pesem že slišali, mogoče ne, ampak prisluhnimo moderni glasbi, jaz tem rečem. Zdravi so najslabši dan, ne? Ali pa je kamera tako zelo slaba. Aha, plešal, glej, dečke. Čeprav glej, zdaj da malo to pauziramo. Oni na sredini pač glih ne ve, kaj to snemamo, ne. Oni so rekli, prije zjutraj ob 10, tvoj brat naj vzeme harmonko, pa vsi se isto oblečite, pa sestro poleg prinesi, pa je to to. Boš plesal, boš plesal. On je rekel, jaz ne znam plesat. Migaj, migaj boke. On je migo boke, samo ne vem, če ga zebal, kaj tako bolj trdi, je, veš kaj mislim. Ja, pa lačo pet, ne. Le, babite. Naša babica je objokana in je pročudno. Jasno, znam jako pa se vedela babica. Kaj si je, babica mora biti zigre ful ponosna, no. Sada si bil ponosen. Zdaj je narezala, mrš. Šamarčine bi rekel, Pero. Babica, vala joče, vala žalostna. Kaj ti bi vaša babica zove izgubila? Bi poliko želva govorila, to pa zihar nočete, ne? Bica... Malo sem se že no, nalezal te pesmi, ki mi je že v uho prišla, to je dober znak. To je dober znak, ti veš, da pesem dobra, če ti prije v uho, ne? Ampak glej... Ona išče, zove žalostna cela, veš da... Štiri penzije. Kak stara je ta pesem. Mene zanima, kaj zdaj delajo ti ljudje, ko ste to pesem posneli, kaj so oni glasbeniki še zdaj naprej, ali kaj je z njimi. Mogoče bi lahko celo pogledal, če so lahko pesem še objavili. Čakaj zdaj, damo na konec. Hvala Bogu, na koncu so vsi veseli. Ona je našla svoje zobe, svojo protezo. Tudi jaz sem srečen za njo, ona lahko zdaj končno spet pije normalno. Ne vem, zakaj ni mogla prej piti, ampak dobro. Ampak jaz si pa vi predstavljate, da vaša babica zgubi zobe, a pa deda. To se pogovarja z njim, da si celi popluvan. Že tak nasplošno te popluva, že z zobi noter. Upam, da se razumemo, da imate iste dohodivščine. Upam, da nisem ne tu edini. Frida ne išče pozornosti, ne bom te božal. Tak, išče pozornost. Ne, Frida, ne bom te božal, ne? Ne, išče pozornost. Kaj je, Lulika? Naslednjo pesem, pa mislim, da so kar posneli v baru, ne? Če hojite kaj v bar, ne? Vidiš, ena in iste za šankom. Ena in iste. Od ponedeljka do torka, od torka do nedelje. Kako sem to zdaj rekel? Leta 2006 so tudi, ko jih ti vidiš čisto vsaki dan v baru, posneli pesem za slovom Najlepša si, ko sem pijan. Ime pa mu je Vrlič. 647 tisoč ogledov. Želja rešitve druge ni, zato že kar me službo zariže pire. Veš kaj, druščina skupaj, ne? Smo zbrani, domov se ne mudi. Čakaj, znam pa s to malo pauziral, ne? Oni pijejo, vidim, da jim kar hitro gre dol po grlu. Pijača seveda. In zdaj je Vrlič pogruntal, da je pijače zmanjkalo. On ni reče, kje je pijača? On reče, vse ste spili. Mi smo vse spili, mi smo nič pili še. Ura pa, vela tri zjutraj, ne? Vse so že spili. In on reče, imamo samo tekočo vodo. In potem se on razkuri, reče prijateljom, idi po sekiro, pa šankra zreži na pol, ker ni več pijače, pa nismo mi spili. Le kaj je za on, on je to resno je malo. Pivo vrgo na tla, šli so po sekire, vsak svoje rukavico gor. Le to, ona kliče policijo. Še eno pivo vrgo na tla. Bum, sekiro noter. Šank bo na pol razrezal, kje je moja pijača? Kdo bo vodo pil, kdo? Kdo? Že pri špricero, samo vino vun spijem. Raden skromot postim. Prija policija, nareja zapiske, kdo je kaj naredil. Glej, poanta te pesmi je... Jo, da so še policaja razturali. Poanta te pesmi je, da je punca najlepša, ko je on pijan. Ker ko ni pijan, ne bom rekel, da ni lušna, ampak ni najbolj... Ni najbolj, ne. Ampak je važno, ko je on pijan, da je lušna baba.
To su še policaja razrezali. Najlepša si kose. To je tudi je vuho, to je dobro. Ampak povejte mi, kdo bi šel delati take pesmi? A smo že 3 pesmi videli, ampak povejte mi, kdaj se človek zbudi pa reče, veš kaj, ja bom pa danes naredil pesem, kak je moja babica zove izgubila, pa naredil bom pesem, kak jaz hodim v službo, pa kak hodim domov, pa naredim pesem, kak šank raztrgam, pa govorim, da ko sem pijan, je baba najlepša. Kdo se bi to spomnil? Razumem Tršana, Tršan pač tam nekaj kao repa, ne, ono bolj bogo, ampak oni mislijo, da so normalni. Vse izgledali so normalni, samo zdaj, ko vidim pesem, pa ne bi rekel. Četrta pesem, ki si jo bomo pogledali in mogoče že poznate, oziroma mislim, da jo poznate zaradi tega, ker je kar znana. Pesem pa je od Freddy Millera, Vedno si sanjala njega. Da vam zdaj povem eno kratko in resnično zgodbo o našem najboljšem pevcu Rodarju. Zakaj se neko Rodarju? Ker preden je on postal slavn s to pesmijo, je bil Rodar na Koroškem. Poslal je to pesem. No in ta pesem se je ponovno začela, oziroma ponovno, se je začela konkretno rolat po internetu, takrat ko sem se jaz rodil, leta 2004. Ta pesem je starejša kot jaz, ampak postala je znana takrat ko sem se jaz rodil. In zakaj mislite, da se je začela pač poslušati? Ker so se ljudje delali norca seveda, ne? Ker je pač glupa, smešna pesem, ko ti prije hitro v uho, ne zaradi tega, ker je dobra pesem, ampak on se tega ni zavedal. No in on je prišel iz Rodarja, bogega, brez denarja, do kar solidnih koncertov, kar dobrih koncertov, dobro plačenih koncertov in takrat je izjavil, da ima po dolgem času spet polno hladilnik, ampak še kar ni dojel, da ni dober pevec in da ta eno obrv je bila samo enkrat popularna in to pri tej pesmi, ki jo bomo zdaj poslušali. Smeješ, sreča si je ti z oči, obnaša se, ko da sem sinca. Kadar te vidim na duše, ti spomin spet oživi, ti spomin in bolečina, ki še dli. Det je mogel biti res v nekih čustvih. Veš kaj mislim, neke čustva je mogel imeti in je mogel to imeti pesem. Lej, žalostni je bil. Njega. En je pod komentar napisal dvojni brki. Zdaj ti ja, ker ena ima tu, ne? Ker ima pač obrvi skup povezane. Rekel, živo meja bom naredil, glej. To treba skup povezati. Pa ena brki ima tu, je napisal dvojni brki. Ampak glej, tako bez abancije. Povejte v komentar, če si postim tu obrvi. Ker mogoče bom vas tudi dolgo pač toliko levo pa toliko slave. To je bilo kar kulsko, eh? In pol mu na koncu piše z Bogom. Ne da mu je mogel res streti srce, ampak vseeno, zakaj bi šel tako pesem posnet? Res katastrofa. Ne, prav ne vem, ali se naj smejim, ker to je tako težko je komentirati, ker ne veš, kaj bi rekel pri tej pesmi, ker se s to pesem ni dobra. Ni pa ono, da bi samo grdo govoril, ne, ker leto te move. O moj, ste videli to, da je slučajno? Oh, moš imeti nekaj moči, da to narežeš, ne? Ne, tako res, ne vem, kaj bi naj rekel na te pesmi, ko zdaj mi poslušamo. Mi lahko sam to skup gledamo, pa imamo odprta usta, ker da reš tako pesem nared, ne vem, nimaš največ v glavi. Pa nočim biti nasram, ne, vseeno, legenda on, ne. Prosim, prosim, mi povejte, ker to mi že Tršan ni mogel razložiti, povejte mi v komentar, zakaj bi šel folk snemati take video spote. Res, kuča posel, darijo vtrgat, moja babica je zobe protezo izgubila, zobe izgubila. Kot vemo, prihaja čas prazniku in za praznike se družimo z družino, s prijatelji in včasih tudi igramo kakšne družabne igre. In ena izmed družabnih iger, ki je letos zelo popularna, so karte The Mind. Mas malo pokažem, kak je to. Jaz sem to že igral in sigurno še bom igral z mojo družino. Pred nekaj dnevi so bili pri meni prijatelji. Šli smo igrati to igro The Mind. Prvo, najbolj nismo znali igrati, ker seveda na vodil nismo pogledali, ker smo trmasti, ampak pol, ko so mi ugotovili, kak se spoh to igro igra, je bilo prav zanimivo. Vse veste, da državne igre so tak, ne? Ali igraš ena proti ena, ali vsak sam, ali se po ekipi. Tu pa je tak, da ste vsi igravci ena skupina, čisto vsi igravci ena skupina
in probate premagati the mind, torej to igro. In mi logično smo se mučili, da bi to premagali, parkrat nam ni uspelo, na koncu nam je hvala Bogu uspelo premagati to igro in zaradi tega smo tudi igrali kar dolgo, ker igra ni tako lahka, ampak važno je, da je zabavna, ker veš, bez veze mi je nekaj igrati, kaj takoj premagaš, ne? Ono ti ni zanimivo, pa ni ono neki challenge, ne? To pa nam je bil prav neki challenge, da smo mi igro premagali. Trištice, pozdravljeni na zadnjem kanalu! Jack on the board! Kako mi je glavo stisnilo v stol? Stol ali vino? Ok, daj. Ravno mi mislite. Pa prvo se začne tako, da imamo vsi roke gor. Začne prva stopnja. Res? Ja, ker si sem prebrala. Vsi roke gor? Ja, če piše, gledam. Piše, vsak igralec, ki je pripravljen na novo stopnjo, položi dlan na sredo mize. Kaj si izklopila? Ko so vsi igralci pripravljeni, odstranijo roke z mize in igra se prične. Traj. Tako sem vam rekel. Vsi igralci igrajo skupaj kot ena ekipa. Igra ima več krogov in v prvem krogu vsak igralec prejme eno karto, v drugem krogu dve karti in tako naprej. Teh kart seveda tvoji soigralci oziroma tvoja ekipa ne sme videti, to moš imeti skrito. Poanta igra je, da igralci morajo igrati karte na sredo mize v naraščajočem vrstnem redu. Karta, ki je najnižja po številu, mora biti položena kot prva, slediti mora druga najnižja karta, seveda v igri in tako naprej. Vsaka karta mora biti odigrana posamezno, tako da ti ne možeš več kar pet kart gor naenkrat. Več kart naenkrat pa lahko da takrat, ko imaš na primer karte, ki so čisto podobne, torej 36, 37, 38, to lahko daš vse tri gor, ampak seveda eno pa eno, da igralci vidijo. Ekipna zmaga pa je dosežena, če ekipi uspe opraviti vse stopnje v kupčku. Tako sem že na začetku rekel, imaš več stopnje, 1, 2, 3, 4. Če ekipa izgubi zadnje življenje, se igra nažalost konča in moraš iti čisto vse od začetka. To se je nam zgodilo, ampak finta je v tem, ker dobena runda ni ista, vsaka je drugačna, vedno imaš neke druge karte. Kaj lahko rečemo zdaj vsi, pozdravljeni nazaj na mojem kanalu. To reči ta vidbe. Ne moraš reči nazaj na mojem, če je tvoj. Pa ja, na ja. Ne reči na tvojem kanalu, reči. Na mojem kanalu. Ja. Lahko... Daj reči, da vidi tu je danas. Što to ne bo načetek, daj ti sam reči. 3-4 zdaj. Pozdravljeni nazaj na mojem kanalu. Kak nismo vrej povedali. Ja, skomaj gledam malo. In res. In res. Fucking 165-ič. Dogod. Zdaj bi mogli biti oni barking. Brez kletvec. Se pa ni rekla kletvica, ali ja? Ja. Če, koliko kart za sad dobi? Ja, eno. Torej, ti dobiš eno, ti dobiš eno, ti dobiš eno, pa jaz dobim eno. Ok, za pa ko... Odloži telefon. Uška, pa tiho si daj telefon. Torej, zdaj tisti, ko verjam... In tisti, ko misli, da imam na manjšo karto, jo da gor. Ok? Ok, do prvi. Ja. Pa nas se smemo nič pomagati. Ne. Tisti, ko misli, da imam na manjšo karto, jo da gor. Od vseh nas, da gor. Ja, te lahko dam jaz jo gor. Ne. Ne, daj, da sem ti bilo. Če imaš, ne vem, 67, ne daš gor, ne. Aha, lahko pogledam, kaj vam? Ja, kaj zdaj? Ok, gremo. Zdaj se igra začne. To je... Kaj sem naredim? Ok, zdaj se začne. Dobro, ti ste pa misli, da ima najnižja karta, da gor. Ok. Pa obrniti moraš. Obrniti moraš? Ja. Je kak pa veš, če bo zdaj? Ne, da je prvi. Ok, daj. Jasen. Ja, obrniti. Kaj si ti, če imam jaz manjšo? Ja sej, vedno večjo bomo imeti. Daj. Vedno večjo, gor davaj. A ja. Ajde. Yes! Pa to bomo imeti več kart. Ne, zdaj, to te se vedno več kart. To imaš level, daj level si. Če so mi skup špilali. In kaj, level dve? Da imaš dve karti. A dve karti, to je do, razumem, to je doro. Zdaj smo si svoj opravila, mislim. Vse ravno je tak, veš. Vsaj, da bi kukala dve karti, ne? Dve, ja. Aha, to je kar kulsko. Ok. Pa spet razi. Ne, mami, zdaj dve krvi, lahko z istimi. Ti si kriva. Ja, zdaj tako vidimo, kako si kriva. Kako je diši z vogala, na vogala. Ajde, ok, dajte, špilajte. Pš, ne smemo se nič meniti. Ja, kaj ti, če me meni na upa, jaz sem jedno zakcijo. Si zikar? Yes! Da smo naredili? Ja! Tako! Aj, tri karte. Zdaj imamo tri, ja. O, shit! O, moj bog!
Vse zabavno. Ok, ok. Igramo igro The Mind in so v bistvu je zelo zanimiva igra, ker se moraš z skupino zelo povezati. Tako da, priporočamo. Ta igra je dobila več kot 20 nagrad in nominirana je bila za igro leta. Tako da, jaz vam tu ne bolj šitam. Tako kot knjige, tudi karte ima svojo založbo in založba teh kart ima ime Pravi junak. Ne je vam rad vsega povedal o kartah, ker ne je bilo tako zanimivo pol vam igrat. Teda, če vas zanima in radi igrate neke družabne igre z vašo družino in bi radi probali nekaj novega, idite, spodaj v opisu imate link od spletne strani, kupite karte in uporabite kodo SUPPORTJACK. Nažalost, ne bo dobenega popusta, ampak boste ful pomagali kanalu. Tako najlepša hvala že vsem vnaprej in ker ste legende. The Mind se mi zdi kulska igra, ker je 100% nekaj novega, kakšen nisem nikoli igral. Tako da, zdaj, za božič in za praznike, bom še zire kako rundo odigral z mojimi prijatelji pa družina. Tako da, to je bilo vse danes. Če ste uživali ob tem videu, ga lajkajte. Tukaj idite na moj Instagram profil, tukaj pa na moj Facebook profil Jack on the Box. Tukaj se naučite na moj gaming kanal Jack on the Gamebox. Tukaj pa na ta kanal Jack on the Box. Pa uživajte v praznikih, pa upam, da se kaj vidimo. Nasvidenje!